še jaz nekaj. Z mano je eden od tistih, ki trdo delajo, ki so trdo delali za vas cel teden in gospod Marko Miklović, kakšen je bil danes rezultat na El Clasico? Vidim, da si dobro poučen, tudi nogomet spremljam, ja, res je, Real je zmagal z 2-1, mislim, da tebi ta rezultat ne bo všeč, kaj ti koliko vem navija za Barcelono. Kašno Barcelono, kaj pa, kjer ga pa vi navijate? Ja, to je pa res odgovor, tukaj imamo pa skupni odgovor, pa če lahko kar zapojeva. Bo pa zapela zdaj. Un kapital.